Evo, pa smo prišli do zadnjega dela, kar se tiče Railsa. In zdaj si bomo pogledali še samo kar se tiče deployanja tega našega API-ja na Heroku. Jaz sem to zdaj že deployal, se pravi na GitHubu sem zmerdžil moj master branch v production branch in vidim, da mi je tule deployalo gor. Naš prvi deploy je bil po 2 mesecih, še več. In zdaj je to gor. In če grem jaz na login, pa se logina z mojemu emailu pa passwordu, pošljem gor, dobim nazaj tale out token. Super. Če grem pa sem na get all posts in dam zraven tale moj out token not in dam send, bom dobil nazaj this is not not a authorized request. Če grem jaz na moj localhost, bomo videli, da meni to dela čisto v redu. Localhost 3000. In če dobim tole od tule, pa grem tudi tule na localhost dobiti. Authentication token, tale zram. Vidim, da dobim moje poste nazaj brez problema. Se pravi, ista koda na localhostu dela, na Heroku ne. Gremo zdaj pogledat, kako to rešiti. Že enkrat vzamem tale out token. Pa ga prilepim zraven, poglejmo, kaj dobimo mi tule. This is not an authorized request. Zdaj, kje v naši kodi je sploh to? Jaz osebno si nisem na pamet zapomnil, mogoče se jih tudi kdo od vas ni. In če grem pogled, vidim, da je tule v mojem API application controllerju, ko autenticiramo. Aha, mi napiše this is not an authorized request, če ne nastavimo trenutnega API userja. Trenutni API user pa mi nastavimo tule v metodi call od authorized API request. In grem kar noter, najprej bom najdel, če kar posrčam. Mislim, da v naših komendih noter. Ja, res, commands, authorize, API request. Je bilo, če se ne motimo, v naši call. Jep, v naši call metodi. In vidim, da v call pokličem metodo API user. Tule v API user pokličem decoded out token in tule v decoded out token noter kličem ta naš JSON web token.decode. In če grem pogledat, to je pa ta naš JSON web token library, s kjer mu mi v bistvu generiramo ključe. In tukaj, če se spomnite, sem vam že v prejšnjem tutorialu rekel, da bomo tele vrstice mi mogli za Heroku popraviti. In nam on v bistvu zdaj zgenerira nek ključ, ampak dekodirati ga pa ne zna, zato ker tale rails application.secrets.secret.keybase na Heroku ne dela tako more. Oziroma moramo mi zaradi varnosti nastaviti z nekimi svojimi secreti. Tako da korak ena bo, da mi to omogočimo, da na Heroku dela, korak dva pa, da nam bo delalo na Heroku in na localhostu. In če jaz kar napišem Heroku secrets na Google, evo ga, mi bo tule dalo en DevCenter article od Herokuja. In vidimo, da imamo nek add-on. Heroku je zelo dober zaradi tega, ker ful enostavno lahko damo mi gor rails aplikacije. Zastojni je, ko delamo neke take teste, tako mi zdale. Ampak ima tudi ful nekih zastojnskih in pa tudi plačljivih add-onov. En od teh add-onov je Secure Key, ko nam v bistvu avtomatsko generira in rotira Secure Key za našo aplikacijo, tako da niso uganljivi in da je naša aplikacija varna. In bom jaz kar lejte s tole komando na moj Heroku app dodal add-on Secure Key. Bom šel jaz tule lepo noter, opala, tule noter v moj projekt, prilepo tole noter.
mi že avtomatsko ve, ker sem povezal mojo aplikacijo na blog spletniki. Če vam ne bi prepoznal, bi tule zraven za minus minus app mogli specificirati ime vaše aplikacije. In zdaj, kot vidite, mi je gor avtomatsko dodalo tale extension secure key. Dokumentacijo lahko pogledam, če zaženem tole komando in mislim, da mi bo odprlo lepo browser. Evo ga. Pač tale artikel, ko že imam odprt, mi odpre. Gremo lepo naprej in če damo mi Heroku config, črtica grep secure key. No. Zakaj pa to ne dela? Gremo pogledati. No, gremo pogledati, če je tale secure key tule na voljo. Moglo bi biti. Če gremo pod settings, v našem appu in reveal config vars. In secure key je tukaj. Aha, zgleda, da je v tutorialu nek mal starejša oblika počrtaje vmes. In vidimo, da imamo mi tule naš secure key. In kar je zdaj ful v redu, mi lahko tale naš secure key uporabimo. Aha, vidimo, da so formatirani, imamo dva ključa. Tale je trenutni key, tale ta drugi je pa naš star key. Ker se po nekem času se tale naš trenutni key prestavi v old key, ker se pač expirajo. Ok. Bomo skopirali tole vrstico. Tale vrstica nam bo tale naš secure key dala v tole našo eno datoteko .env. Nam je zdaj naredilo tole spremenljivko .env. Super. In bomo mi zdaj v bistvu, namesto da kličemo mi tule tale naš Rails application secret secret key base, bomo klicali iz tele naše .env datoteke. .env datoteke so ponovadi pač datoteke, kjer imamo mi not neke sistemske spremenljivke. In to bomo tukaj imeli. No, zakaj mi skozi zapira ta file. Evo ga. Dodali bomo še tole. Da nam bo dodalo to našo datoteko .env v naš gitignore. Ne vem, ali sem vam že kaj omenil, kaj je gitignore, ampak gitignore je datoteka, ko nam pove, katere datoteke nam git ne ignorira. Se pravi, neke datoteke za bazo nam rabi ignorirati, neke log pa temp datoteke nam rabi ignorirati, naše neke public assete, in pa tudi stvari, ko so pomembne za našo varnost. In tale .env je ena od takih stvari. Mi nočemo na naš git oziroma GitHub javno objavljati teh naših secure key-ov, ker pač ni pametno. Jaz v tem tutorialu vam pokažem vse te moje gesla pa spremenljivke, ker imamo vse neki temporary in mi čisto vse en, če vi prijete in hacknete to mojo aplikacijo, ker je pač namenjena samo testu, da lahko vi vidite. Ampak vi nikoli ne delite teh nekih secret key-ov, ne z nobenmu, ne na GitHub, tudi če imate na private aplikacijo, dodajte vedno noter v gitignore. Se pravi, če povzamem, jaz sem dodal ta moj secret add-on na Heroku, on zdaj čisto avtomatsko v zadju skrbi, da mi generira te sekrete, dodal sem jaz ta secret tudi sebi lokalno v .env, zato da bom jaz lokalno ta secret lahko uporabljal, to spremenljivko in na Heroku. Se pravi to, da ne bom imel not nekih ifov, če je ta koda na Heroku uporab ta secret key, če je ta koda na lokalu pa ta secret key, da bo vse v bistvu v eni vrstici lepo zapisano v eni spremenljivki, v eni environment spremenljivki. In pa še tretja stvar, ko sem naredil zaenkrat, v gitignore sem dodal ta moj .env, da ne bo pušano na GitHub in pa posledično tudi likano, kak je na internetu. Ok, to je praviloma to.
Zdaj moramo pa mi uporabiti en gem oziroma gem, se mu reče dot env. Ker mi zdaj, kljub temu, da smo dodali eno tole, dajmo takole malo premakniti, kljub temu, da smo mi dodali tole pika env datoteko, naša aplikacija tega še ne bo smatrala kot neko globalno spremenljivko, mi ne bomo mogli dostopati do tega, kjerkoli z naše aplikacije. Če pa mi damo tale gem.env.rails v naše development pa test grupe, pa pol zbandlamo, in bom dal kar, imam tule že group development test, in bom dal noter .env.rails, napisal bundle. Zdaj bo pa v mojih development pa test okoljih mi ta gem povedal, da ne pogleda, kaj je tudi tudi pika env spremenljivki in to uporabi kot global spremenljivko. In vidite, zdaj bom tekle lahko poklical s temem env, naprimer S3 bucket, moje spremenljivke. Zdaj, če dam jaz tule na mest rails.application secret secret key base, dam tudi mojo env, ime je secure podčrtaj key, enako naredim tudi tule pri temnem secret key base-u, evo ga. In zdaj je mogoče malo bolj jasno, zakaj sem jaz iz Herokuja shranil ta moj secret key in ga dal sem le noter, oziroma secure key. Ena druga možnost, kak bi jaz to lahko naredil, je tudi, da ga tule na localhostu ne nastavim na neko tisto spremenljivko, ko sem jo dobil na Heroku, ampak bi lahko dal jaz takle rails c. Zdaj gremo v mojo konzolo od Railsa. Se mi malo dolgo zaganja. In v bistvu pokličem in pogledam, kaj je tale moj application secret in ga fiksno skopiram. Evo, tole je tale moj application secret. In ga fiksno skopiram in shranim tule noto moj secure key spremenljivko. Jaz bom tako tudi naredil zdajle zaenkrat, ker konc koncu na mojemu developmentu ne rabi imeti neke spremenljivke, ko se mi vsakično novo generira in pa neke ultra velike varnosti, medtem ko na Heroku jo hočem, da jo imam. Važno je sam, da se še zmeri poimenuje secure key, zato da lahko imam jaz tole vse v eni vrstici. Če bi jaz imel na localhostu tole drugače poimenovano, naprimer development secure key, bi mogel tukaj že imeti neke ife, if, environment je test, ali pa development mi dej eno poimenovanje, če je pa production mi dej pa drugo poimenovanje. Se pravi, meni je važno je tule ime secure key in da ko grem tule na Heroku, opa, bom tule še enkrat pognal, da ko grem jaz tule na Heroku, bom pokliral, pa pogledam secure key, da je tudi tukaj poimenovano na enak način, se pravi, da ni tu secret key, da je enako kot na mojem developmentu. Ok, zdaj imamo to nastavljeno in zdaj bi to praviloma moglo delati. Gremo preizkusiti. Bom jaz tole po commitu, spremenili smo nekaj v gem file, ker smo dodali .env, spremenili smo nekaj v gitignoru, ko smo dodali, pa naš lib.json web token smo spremenili, smo dodali ta secure web key. Kot vidite, pika env ni nikjer tule not. In vam ne sme pokazati, če ste vi pika gitignore prav spremenili, vam pika env tukaj ne bo zram devalo v git. In bom dal add env for secure key jvt. Bom kar takle poimenoval. Opa, sem delal trenutno na API branchu. Nič hudega, bom zmržil na master in pa pol zmržil na production, da dam na Heroku. Evo grem na master. Evo vidite, tule na masterju pa nimam urenga gitignora, pa mi najde pika env spremenljivko. Grem kar na GitHub, open new pull request. Pa grem zmržat noter v moj
master branch, tale moj API branch, na kjer mu sem zdaj delal. API. Evo, vidim, da imam en commit tule, create pull request. In zdaj vidim, da ni nobenih problemov, lahko mergem in bom skonfirmil tale merge. In zdaj, ko sem na lokalu, lahko na masterju dam fetch in bom videl, da imam nekaj novega, bom pulnil in zdaj sem te moje spremembe dobil tudi na masterju in zdaj vidim tudi, da mi pika .env datoteke ne kaže več, zato ker je pač nimajo kje biti. Tako da bom rabil jaz tule v bistvu na novo narediti. Bom še enkrat pognal tole moj ukaz, ko mi je dal noter moj secret key v pika .env. No, ga mogo skopirati, ga nimam več tukaj v zgodovini, oziroma ga ne najdem. Pa si bom tole prilepil tule za enkrat. Porabil tole. Si dal tole nazaj ven. Aha, sem imel očitno že nared ta pika .env, ampak mi ga tule ne prikaže. Zato, ker je skrita datoteka. Pa bom pa tekle naredil. Bom dal file, open. Pa da vidim, če se mi tule prikaže blok. Je tukaj pika .env. Ni, skrita je. Pol bom pa dal... lahko tekle. Dobro, to mu odprem. Evo ga, zdaj je pa šlo. Pardon. Tiste datoteke, ko moje pika na začetku so skrite, meni se je tule očitno o tom, ko sem menil branche, se mu je nekaj spuzalo in mi je ni več prikazal. In nič, gremo preizkusiti zdaj. Zdaj moram jaz to še na production gor spraviti. Grem tule GitHub, new pull request. Dam iz masterja na production. Create pull request. Evo ga, je pogledal. Confirm merge. Evo ga, če zdaj grem jaz na tale moj Heroku profil. Pa grem pogledat, če mi puša na moj blok spletniki. Evo vidim, da je build in progress, se pravi, da dela. Gremo zdaj probat na localhostu, v bistvu, če tole dela. Bom kar zagnal Rails S, evo ga Rails server. Bom šel mojega postmana, bom tule dal za login. Spet kar localhost. Sending request. Se je opala, verjetno se še server ni zagnal. Malo počasi vse dela skupaj, ko še se nemam zraven. Ok, evo ga. Dajmo zdaj send. Vidimo, da smo na serverju nekaj dobili. En je tudi poslal naprej tale naš auth token. Ga skopiram. Dam tule noter pod moj auth. Opala. Ga skopiram.
dam tule not. Tudi moj authorization token in še tule spremenim na localhost. In dela. Se pravi, na localhostu je delalo prej, dela tudi zdaj. Zdaj, to, da zdaj dela, nam v bistvu sam pove, da smo mi uspešno nastavili na localhostu to globalno environment spremenljivko in da smo jo tudi prav dali v kodu, da jo kličemo. Zdaj, ko nam pa tule zbilda, evo je šlo deployed, poglejmo, če app še zmeri laufa. Ko tule refreshamo, evo, app je še zmeri prižgan, ga ni crashnalo. Zdaj bomo šli pa še tule preveriti, tudi če API dela oziroma ta spremenljivka secret key, ko smo jo nastavili. Zberemo tale naš generiran out token, ga skopiramo. Še tule gremo nazaj na tale naš star URL, damo not tale naš not token, damo send in evo ga, vidimo, da zdaj tudi na Heroku dobimo naše stvari. Vem, da sem mogoče mal preveč zakompliciral eno tako simple stvar, ko smo v bistvu sam dve vrstice kode zamenjali, pa v bistvu sam naredili, da na Heroku dela, ampak se mi je zdelo pomembno, da vidite, kaj so to environment spremenljivke, kako jih lahko uporabljate, da ne bote zaradi tega, ko rabite na Heroku en ključ imeti, na localhostu pa en drug ključ, kar se vam je itak že dogajalo pri vaših projektih, če ste rezimo Amazon S3 uporabljali za slike ali pa če ste kak klient uporabljali za e-maile pošiljati in tak naprej. Skratka, bolj kompleksne aplikacije, ko bote delali, več se vam bo to dogajalo in se mi je zdelo smiselno, da vam pokažem, kako lahko si ustvarite eno tako lepika env datoteko in si date not globalne spremenljivke in imate not neke API key in tak naprej imate vse to varno nareto. In pa seveda tudi, kako jih lahko kličete noter v sami vaši kodi s temlem klicom env in pol da date notri ime vaše spremenljivke. Na Heroku jih pa seveda nastavljate tule v settingih, če kliknete reveal config vars, jih lahko tudi sami na roke dodajete. Naprimer, če bi jaz imel nek Amazon S3, bi dal tule recimo S3 key in bi ga noter prilepil. Pokazal sem vam tudi, kako add-one dodajati gor. Če grem tule pod resources, vidim vse moje add-one, se pravi imam mojo podatkovno bazo, pa ta secure key. Tukaj se lahko najdejo tudi kaki mail vtičniki, celo kaki SMS vtičniki, kaki DNS vtičniki, če si hočete to na domeno povezati. Skratka, če kliknete tule na find more add-ons, imate mahe roku ogromno teh add-onov. Nekateri so zastojnski, nekateri so plačljivi, večina jih ima vsaj neke zastojnske tire za developerje. In sem vam hotel še tole pokazati, se pravi, pač eno tako zelo simple stvar sem spet vam zakompliciral, upam, da ni to predolgo trajalo, to je bil zadnji del o celem Rails sklopu tutorial, upam, da vam je vse šlo lepo skozi, pa veselo programirajte še naprej.